Joga ima v Novem mestu že zelo dolgo in bogato tradicijo. Za vadbo joga sem se odločil iz večjih razlogov. Eno zato, ker me je zanimalo, kaj to je, kako to zgleda. Drugo zaradi tega, ker sem pričakoval in potem tudi to pričakovanje dobil oziroma izpolnil. Boljšo gibljivost telesa, boljšo prilagodljivost zase v življenju. Če ga ne bi jaz uspel prepričati, bi ga mogoče pa življenje prepričalo v to. Namreč joga ni telovadba neka ali pa ni zdravstvena metoda. Joga je nekaj, kar človek začne delati, ko se zave, da rabi nekaj na sebi narediti. Z jogo veliko naredimo tudi za fizično in duhovno zdravje, pravi Lužar. Namenjena pa je... Vadijo jo lahko mladi, stari, bolni, manj bolni, da rečem, torej zdravi, tisti, ki smo ali pa so bolj fit in tisti, ki nismo ali niso bolj fit, torej pripravljeni za to, kajti skozi počasno vadbo pridobivamo znanje o sebi, o svojem telesu. V novomeški podružnici društva, ki sicer pokriva območje Dolenjske, Bele krajine in Posavja, je letno med 300 do 400 članov, znotraj društva pa je tudi 22 učiteljev.